Кому за статистика? Я обичайно е так на зачетка, не? Обичайно, необичайно буде. Окей. Okay. Да не по 20 лет их меняли, он е како рече мое име. Я се бор ко ме чака. Се предлагам, не, бор сигурно, не. Дефективно. Кај е здаво за Грайнер? Кај е župан, ал кај е то? Не. Хай го, но ќеш бит. Гле, че имам... Če imam opcijo, ne, da bi bil toti uvodni pri reporterju Milanu, ali župan, sem se že odločil. Toti uvodni. Uvodni. Tak je tvoje delo, o karakteri. Ja, lepo te je. Toti uvodnik, gledaj. Ja. Uvodnik. Pa zaključni. Ker je to res vse, ne. Konec. Glebor, bodi župan, ker uvodni ne boš nikoli. Manj me motiš kot župan, veš, kaj ti hočem reči. Sam Bog ne daj, da se pripere v mesto, pa je tak vse razfukano, ko zdaj, recimo, pa si ti župan. Ker te veš, da ne grem na radio, parkiram na vašem placu, tam na rampi, sred mesta, pa prijem v pisarno, sred sestanka. Ker to ne najavi se, ni to, ker te poznam, no direkt. Pa da se zmenimo. Live, Facebook, vse, kaj je s tabo, Grajner? Glej. Boš kavo vodo, ne, a ti meni. Kaj si vse razkopal, da pa nas znaš se staviti? Ja, tak zgleda, razkopaj, pa nas, ko mi, ko smo bili mladostniki, pa je nekaj crknilo moped avto, to mi zdaj sami popravili, pa ni bilo YouTube-a. Razstavo si, ne, pol pa skup več ni šlo. Ne, pa je foter klico majstra, ne. Ker čisto tak je, če pa one dvotonske tegle davajo v center mesta, pa jih čez zlatni bek jemljajo, pa to pa kaj je to, Tetris, ali kaj pizda? Kaj je to? No. Ja, zdaj v dobro mesto se mora zrihta, samo ne celo. Tamo skozi gleda, ne, to moramo porihta, to moramo obnoviti, to moramo tako. No, mamo, mi to, ne. Ker imamo šule, ne, mi je mama šule. Samo most na otok. To je četrti letnik radbene. Les bom zed pobarvat, pa nazaj zložit. Ne pa tak, da froca peleš na voze, ko moš novega začet delat, ko oni prvi pri Zlato Ličič. To so ja taki huferli bili, tako si ti po oke. Dobro, pustimo to. Župan bodi, ja. Zdaj, Marci, kdo je to poslušal, pa recimo se obadal z mislijo, da bi kandidiral za župane. Zdaj, ko je oke, ne bo. Dobro, si rekel ti, na en kandidat se je zdaj pri Slavonskem brodu obrnil nazaj v Bosno. Sigurno. Welcome, ne? Končajmo Maribor do 2.30, ne? Dobro, sicer pa 22. sezona. Tako. Ja, smo rekli, da smo danes pogovarjali o tematiki, mislim, o temah, ki jih je več kot dovolj, ker sem jaz tem svoje malemu vodu že za enih 10 milanov. Tako je, pa še bor niti župan ni. Ena mi je tako stala v spominu, predno smo šli na dopust, to je, da se v Mariboru odpira cartalnica. Ja, ja. To je za tiste, ki rabijo cartanje, pa ga nimajo doma, kak tak ne. Ja, pa ki zdaj ne bi šli tja... Kam? Kačaru za 2 ure, ne? Ne, mislim, ni, da ga uvalijo, ne? Vedno si moraš kačaru nekoga pelat, ne te kačar. Ja, no, ampak ta je bila cartalnica do tega momenta. Ali ti greš, ko si žalostni v kačarju, 205 pa se pocartaš, malo sam lepo. Če tak maš nekoga, kaj už ne zdaj cartalnica, zelo neko nima. Lahko je gospod kačar je frajer, ki se malo pocartaš. Zdaj človeka uvalo, ki imaš 100 letje, da hotel v najem, pa se to najem. Ti si pa isto, tele, res. Ti pa boš podžupan. Zardalnica za one, ko nima nobenega, če imaš nekoga, te tako ja, greš neko. So včasih se, te bo tako rekel. Ja, pa ni včasih. Gre se sastaj, ja. Pa kaj si? Zdaj imaš neko, kačaru se hodi sam. Kačaru se on hodi sam. Na, dobra bo. Kam greš, Grajner? Pozartat se gre. Pozartat se gre. Ja bi se opravičil za trenutek. Ja se greš malo pozartat? Kaj smo te razražili?